Živjo, dobrodošli v jesenski, prvi jesenski epizodi, prva sobota v mesecu septembru, če gledate v realnem času, podcast Umetnost lenarjenja. In čaka nas seveda en tak mal bolj, bom rekel, temačen čas leta in tudi čas, ki je z nekakim nihanjem razpoloženja in nižjim razpoloženjem povezan. Mogoče ste slišali že kdaj najbrž tudi frazo smeh je pol zdravja in jaz sem navdušen, da vam predstavim mojega sogovornika današnjega, to je Sašo Stare. Sem v bistvu kar prepričan, da ga ni treba zelo predstavljati, kdorkoli od vas je kdaj gledal televizijo v življenju, ga najbrž že kdaj opazil, mogoče ste opazili kakšnega v stand-up, kakorkoli stvari, ki ga najdete, med drugim bom dal spodaj v povezavo v opis epizode. Kot boste videli pa, jaz sem zelo želel neko epizodo o humorju, o nekak mestu humorja v življenju, v stresnih situacijah, kako pomaga, kje je primeren, kje morda ni. In Sašo se mi je zdel super sogovornik za tako resno obdelavo tega primera, seveda pa si lahko predstavljate, da najin pogovor ni bil samo ali pa pretežno samo resen. Tako da upam, da boste toliko uživali v tem pogovoru, kot sem jaz. Lahko rečem, da sem prišel že dobre volje na najin podcast, ampak zdaj grem pa še dvakrat toliko sproščen, razbremenjen in nasmejan domov. Tako da želim vam eno prijetno uro, mislim, da je okoli eno uro traja, da sva se vse zmenila in upam, da boste tudi vi na konci rekli, ok, to je bil pa en prijeten čas lenarjenja in smeha. Živjo, Saš. Zdravo! Kako si energetičen, lepo. Živčen sem. Živčen si? Ja. A ja, nisi vajen nastopanja pa to. Ne, zato, ker sem malo sem poslušal tvoj podcast. O, in imaš čist vse dohtari, pa neki izjemne ljudi, pa svojega fotra, svojo ženo. Edini, ki niso dohtari, so pač, ja, je tvoj fotar, pa Nik Škrlec. Kar je... Zdaj sem jaz, le en komik. Jaz sem najprej z mojo bebo smo debatirala, da mogoče nisi zafrknil, pa si hotel doktor Stareta. Pa sem bil pa tako, zdaj je že awkward, če spremenim. Ja. Zdaj je že odpisal. Daj prid. V resnici si v 4 sekundah potrdil, ne? Tako da. Yes. A si čakal sporočilo z odprtim telefonom. Jaz ko sam gledam, pa čakam, da mi David piše. Nisem čakal kar dolg časa. Veš kaj, jaz sem naredil svoj research, ne, prej sem te plabil. Pač za vsakega gosta nekako, ponovno sprem Google, če ne drugega, pa preberem malo, kaj se dogaja, kdo je ta človek in tako. In vem, da si mi ti rekel, nekaj časa nazaj sem videl na Instagramu, da so ti nekaj zlorabili ime pa to, in sem ti rekel, zakaj nimaš confirmed account? Ja. In si rekel, da si probil in da je Instagram... Večkrat probil. No, večkrat probil. Ja. In da se je Instagram odločil, da nisi dost slaven. Nisem dovolj. Kar je bilo meni čuden, ne, ker moram reči, ta research o teb je bil ful zanimiv, ko sem ga jaz naredil na Googlu. Ti bi par stvari, ko sem jih prebral o tebi. Spravo neka generalna predstavitev, Sašo Stare je improvizator, komik in načeloma dober človek, razen v prometu. To si ne zmišljujem, to je pisal na GZS. To je gospodarski zborec. Mogoče bojo zdaj umaknil, ali v času snemali. Enkrat sem za njih nekaj delal. A pa si to povedal, ali so ekstrapolirali, da si dober človek, razen v prometu? A si jih kampelil, koga od njih? Ne, to vem, da je. Ja, ne, to sem jim jaz rekel. Si rekel, zakaj? Prva stvar je, da zato, ker sem lih takrat, ko sem delal to izopisa mojega za stand-up, sem imel v stand-upu en bit, kjer sem govoril o tem, kako sem se razjezil pač na avtocesti, kako je bilo in je cel bit je v tem, kako sem prehiteval nekoga in mi je en se nalimal za... In sem čutil in začel trobati in sem se mu umaknil in šel mimo in sem mu pokazal sredinca in potem se je zgodilo to. In to se je res zgodilo, to je po različnih dogodkih. A res, on ti je pa šel domov. Ej, žena, srečo sem Sašo Stareta. Ja, in kaj je bilo? Sredinca mi pokazal. Žena. Ne. Še nikoli meni si bil toliko všeč. Ne, in sem jel ta bit in ta bit je tako ene
malo daljši bil, no, sve trenutno je, mislim, da na voju lahko gledate, o stand-upu sem ga lih dal ven, tako da, da ne dela več na stand-upu. Trenutno je, in je bil tako, da so se potem tist, kaj prehitiš, pa se malo zabrem, zašto je on meni naredil, jaz njemu. Ne? Ja, pa sva šla ven, neki mi sledil, pa sva šla na kružišče, pa je hotel jeti ven, kao, ej, adio, dosti na tega sledenja, pa sem jaz rekel, da ne zdem, pa jaz tebi sledil. Veš, ta neka jeza je bila v meni, kaj nisem do takrat, kaj se je zgodila, nikoli še čutil, pa je ratala mi smešna po na konc, kaj se je zaključil s tem, da so se objela, pa vse, tako umirila. Ne? In pa, kaj sem ta bit začel delati, sem, najboljša stvar po nastopih se zgodi, kad ti folk prije, pa ti svojo verzijo, ali pa, kaj pomeni, da si se dotaknil nečesa, kaj je skupno ljudem. Za zdaj boš rekel, da je ta voznik prišel, pa tako. Ne, ta voznik ne. Bil v publiki. Ampak je nisla pa se objela zares. Kaj si to rekel? Dala sem si roko. Ne, za nisla se res objela. To je res. To je moj... moj avtorski doprinos. Dala sem si pa roko, pa zelo smo se spoštovali. To je zelo odraslo, da se zaključek. Ne. Ljudje so prišli, pa so mi razlagali o tem, kakšne so njihove izkušnje bile na. S prometom. Ja, kaj je bilo, kako je bilo, kje so se razjezili, kako je en drug bil. In je bilo tako neka, in je neka jeza je v nas v avtu. Zdaj, lih v podcastu so zanič z Alešem imela, zakaj se ljudje razjezijo v avtomobilih in sem... To je bilo moje geslo, kar sem to bral in me je presenetal čist. Je bilo zato, kaj je avtomobil je popolna psihološka past, da se razjeziš. Ti si tam noter v svojem zaprci noter, tako da imaš feeling, da si varen, da je to tvoj kontroliran prostor. Ne? In se lahko pizdiš ven, ker ti noben ne more. A lahko pizdiš, rečem. Ja. A to kašen podcast je to. Lahko. Lahko se razburiš. Ok, boljše, če kakšen otrok posluša. Ja. Lahko se razburiš, kakor hočeš. Ne? In vse je varno in ti imaš vse pod kontrolo. Ne? Tako da je res super je. Pa tudi mogoče, ne vem, nimaš kontrole na svojem iPhone, tako ne. Kaj se meni tudi zdi, da v avtu imaš ti občutek, až ti lahko zelo hiter priješ od točke A do točke B. Če ne bi bilo vmes še toliko drugih, ne, a veš, ti veš, da ta tvoj avto bi šel, a veš, takoj čez in vidiš tam cilj kdaj, vidiš vno cep, gužva je, en se ti uriva. In to se mi zdi ta frustracija med tem, kaj lahko narediš, pa kaj v resnici ne moreš, ne. Sam vsi večno malo zamujamo, ni tako? Tako, čist malo. Mislim, se mi zdi, da če bi vsi sam sprejeli, da vsi malo zamujamo, da bi bili ful bolj sproščeni. Del njih akademskih pet, del vsakom v lajfu. Ej, veš, kaj je bolj meni zelo všeč? Imel sem en pogovor v knjigi z Maj Valeri vodu, pogovor iz Vala 202. In on je rekel, da ima zelo rad podcaste. In potem je rekel, da ima on zelo rad gužve na cesti, kar sem prvič slišal, da mi nekdo rekel. Ali pa gužve v trgovini. Ker ima čas poslušati. In je rekel, da se mu zdi, da takrat nekdo drug za njega pritisne na pauzo. A življenje, ni tako, da se on ostal pa reče, da se umiril, ampak tako življenje mu da pauzo, čeprav ni pripravljen ali pa noče. In pol, kaj boš naredil s to pauzo? Ne? In pa če jaz vem, se spomnim enkrat, ko sem bil še, ne vem, star, ne, 13 let, me je, moj stric, Grega, me je pel, pač v Grosuple smo šli in je bila itak voznica že takrat čist polna in vem, da je še nekaj nesreča in mi smo tako čist počas šli, ne, jaz sem ono neki otrok, pač malo je bilo dolgčas in on je nažgal musko in začel ono plesati na voznikovem sedežu, veš, plesati najbolj, tako, je, daj gremo. In jaz tako še gledam všeč mi, pa pogledam levo, veš, tako v avto sosedanje in en tip za volanom je gledal v naš avto, kada bo poklical, ne vem, policijo, gledal mojega strica, tako, pač ta človek ni varen za okolo otroka, veš, zakaj je on vesel, ne. Ful je weird, da ti si lahko zamorjen, kukor češ v avto, recimo, pa ne bo noben ne bo nič dvakrat pogledal. Boš pogledal še do enega otrujenega, zmatranega, pa je rekel, ja, to je life. To je life. Če si pa nasmejan, ali pa kar cool, pa te folk pogleda, to je čuden. A ni to narobe? Je malo. Zato, ker, kot bova videla tekom pogovora, imam pripravljen za te par študij strokovnih. Oh, shit. Da to, da si... Ponavljam, nisem doktor. En kolega mi je za to rekel, zato sem dal ta slab promet noter, ker se mi zdi, to je ena izmed najbolj človeških stvari. Ta neka jeza, frustracija. Ko vsak je imel, en moj friend imel to zgodbo, da je enkrat skoraj zbil enega kolesarja, zato, kaj je šel kolesar čez rdečo. In je bil tako, in mu neki pa sredinca, pa to, in pa se je odpelal naprej. Potem pa se je mogel ostati na naslednji rdeči in kolesar je ga je ujel. In mu je začel težiti, kva je neki, isto so badva drla druga druga. In potem je on tako bil, kva mi neki sredinca kažeš, pa tako, skor sem te zbol. Pa je bil on tako, ja pa kaj, če si me skor zbol, sej moj life, kva je, sej jaz lahko delal kar pa. Pa je rekel, tvoj life, jaz bi se cel life sekiral, da sem te zbol. Pa je bil on tako, jaz sploh nisem pomislil na to. Ja, na nekaj sem se prišla skupaj. Kaj je bolj človeškega, starja, veš? To je pa dobro, ja.
tako da ja, no. Bote... Sploh nisem bil. Če nisi jezen, bod, mislim, to je čisto ok. Bod jezen, vsa čustva so ok. Ampak lahko si pa tudi nasmejan, kdaj z drugim. Ja. Ok, študije. A smo že na to ali bi rad bilo? Še par stvari, ki sem jih najdel, ko sem te raziskoval. Pol je bilo spet, lej, spet je komik, voditelj. Ja. Od pomladi tudi plesalec. Veš, da ja. Mi je rekla žena, Ester mi je rekla... dej, Sašo, to boš imel, škaj, on je bil tam na Zvezde plešajo ja. In po naslednjem stavku ne bil. Čeprav mislim, da je hitro izpadl, zdaj pa ne vem, če se spomeno na to prav, jaz nisem gledal, kako ti je šlo? Je bilo, mislim, da je to 12 oddaj bilo. O, ja, mislim, relativno hitro sem izpadl za verjetno poprečnega gledalca, ker gledaš celo sezono. Yeah. Za mene osebno, jaz nisem hitro izpadl. Moj edin cilj v tisti oddaji je bil ne biti prv, kaj izpade. To je bil moj, realno gledano, aha. Nikoli v life nisem, lej, ja, bono fair, nikoli nisem plesal. Ja. Nikoli. Jaz tudi do poroka nisem bil na enem tečaju, mogo za maturo, če smo imeli nekaj. No, ampak... no jaz še poročen nisem. Jaz sem maturanc, a ne? Ja. Lomaris, pa še ti sveš, da so nas malo takole gledali. Ja, pa, ja. A, vi kar pite, pa žurite, za vse. <To je. laughs> Tako da nisem nikoli plesal in tudi ne moreš, kaj se pa neki ful ocenjujete, ful resno. Kako ja, pa pleš. Neka resna komisija. Pa špi, pa, ja. Ja, pa špičke tam nisi naredil, pa vse pa zato seveda nisem. Jaz včeraj nisem vedel, kaj špičke so. A veš, in je. Tako da je bilo to. Tako da nisem hotel prvi spadati. Nisem. Jaz sem nek, mislim, da sem četvrti ali peti spadal. A pa si, a takrat, če kaj plešeš, ti je to še tako? Ja. Da ti je pa ratalo še? Ples je bil ena izmed najboljših vad, tako telesnih vat, ko sem jih imel. Pač, vse to, kad si bil na, res tega ne veš, smo se že pogovarjali, da si ti jiu-jitsu, ne? Ja, ja. No, jaz sem tekvando včasih treniral. Ples je bil najbližji tekvandoju od vseh vat, ko sem kadarkoli delal. Je zaradi tega, ker prenos teže, težišča, ravnotežje, korake se spomeni, a veš, ja. V bistvu je tako kar, da bi ene kate vadil, vi ja, tega nimate. Ja, pa tudi je drugače tudi zelo aerobna vadba, lahko, ne? Ja, ja, ja. In jaz vem, da ples je meni tako kot petje. Ful mi je všeč, ker dokler delam to sam, se mi zdi, da sem ful dober, ja. Dokler ne vidim enega posnetka ali pa da ja, kdo ja. Drug da svoje iskreno mnenje. in tudi vem, da sva, to imel en tak reality check, zdaj strmava un Nintendo Switch, a veš, ja. Imava neko igro, ki pač plešeš, ne? Ja. Tam ti kaže in ti ful plešeš. In jaz sem to vzel toliko resno, da uno, se res tudi prešvitaš, veš, med COVID-om, ja, med pandemijo, ki smo bili, no, to je bila meni vadba aerobna, ja, ne? Se je. In sem bila takrat še na Mesarski, kjer so tako okna, še eno nasprot druge ful, ne? In jaz sem uno, plesu na polno, sva skupi neki, ne? Prešvican in potem sem še rekel, Ester, le to, až, če kdo zdaj tle gleda, če sta okna iz sosedov, ne boš mislil, da so to neki profesionalni plesalci, ki morajo vadati, ja, ne morajo tako pogleda. Ne mislil tega. Sploh se ni... Sploh se ni ustavila za skupno. Gleda, en nor človek, ki ja. Maha okoli. To je. Ne. Aj tista ženska v nevarnosti. Veš kva, to imamo mi dva, jaz to sva enkrat zarešam, za petje sicer govorila, ampak za ples je ista zadeva. Ja, ja. A si profesionalen plesavc? Ne. A si profesionalen pevc? Ne. Koga briga pa, če fušaš. No, evo, ti to delaš zaradi sebe pa zaradi svojega veselja. To nima veze. Ja. A veš, ne? Jaz tudi, jaz ne bi rekel, da zdaj sem nek ful plesavc. Mm-hmm. Sam je pa res, da takrat, ko sem plesal, sem treniral 3-5 ur na dan ta ples. Zato, da ne bi takoj ven leto. Tako da prosim, Ester, nisem ful hiter ven šel. Okay? To je bilo ogromen ur truda. Pa Švica, pa zgubil sem 10 kil v njih dveh mesecih. Nikoli me ne bo oprostila, da sem jo omenil. Ne, se živo je zdrav. Tako da sem ful se potrudil in sem ful dober, vse me je bolel. Kar odkašljal yeah. sem mogoče umrl. Hvala. Vse me je bolel, vse je bilo tako, tako da meni je bilo to res je ful dobro mm-hmm. vanba. In potem, škaj ostane ti? Jaz sem v njih valčkov, sem jih treniral non-stop in potem je prišla, sem bil priča na poroki od mojega najboljšega prijatelja ja. In sem priča mora tudi zaplesati, ne? Ja, seveda. No in sem jaz zdaj, a ne, jaz sem opazal na oni poroki, da sem ful bolj samozavesten v plesu, odkar sem ja, delal, da no. sem tam švigal gor pa dol in sva šla tam in morala mi tudi mirala zaplesati priči neki ples ja, ja. In greva skupaj in zdaj pa en problem je, ki je nastal tukaj, kaj ima, mi je nerodno to razlagati. Ampak, ko so stadejo, to je bilo moja soplesavka, v Zvezde plešajo, ko so plesala, oni plešajo ta
valčak kot da je dvoranski ples. Ne? Se pravi, to pomeni, da delaš dolge korake, da priješ čez celo dvorano. In tako smo mi se to učili. In ona je mene non-stop na vajah mi rekla, stop, stop bolj med moje noge. Pač, ne? Ona stop nazaj, ampak ti moraš pa full stop naprej in poj kar drsiš po plesišču. Ne? In stop bolj, stop bolj, stop bolj. In me je to zdrilo, da ker sem zdaj bil na tem... Leco sem na drugo pričal, sem jaz stopil, lorenc, ona pa ni vedela, da nam to naredil, ker normalni valčki nimajo tok tega. Dobar. Ja, in sem bil tako pojmal, ja, jaz se pravičujem. Kam si obrsnil? Ja, sorry, tada je kriva. Pa tako je eno cvato, a ni bil on na zvezde plešil, ja, zakaj to naredil? Tako da je cool. Ja, ples je, če boš daj dobo, da ti nekdo drug plača zasebne ure plesa s vrhunsko plesavko, reči ja. To pa, absolutno. Sam še eno stvar, ki sem prebral, pa mi je zanimiva, evo. In to je na standups.com ali nekaj tako, ena taka spet stran. Zase pravi, sprav to je tvoj da je egocentrik, katerega največja želja bi bila skočiti nazaj v čas in spoznati samega sebe. Ja, to je bilo, ko sem bil mlajši. In se že takrat si hotel še mlajšega spoznati. Takrat sem hotel, ja, takrat sem bil ful navdušen sam nad sabo, zdaj, ko sem starejši. Ne rabim. The best. Ja. Ker pa se pa nadaljuje. Če bi le ne bil tako len, ja, da bi izgradil časovni stroj. In mene ta tvoja skromnost me navdihuje. Ne, da edin razlog, da ne zgradiš časovnega stroja, ne, je, da nimaš časa. Ja. Tako da nima discipline. Mogoče, ja. Edina stvar, ki me nazaj drži, sem jaz. To da, ja. Mogoče te v imenu človeštva, mogoče lahko prosim, da greš preko te ovire in narediš nekaj za nas, ker to mislim, da bi bila kar fajn kreacija. Ne. Se ti zdi? Jaz pa mislim, da bi ljudje... Pomislim, kaj bi bilo, če bi naredil, pa pust, da je to, da bi folk šel nazaj biti Hitlerja, pa te zadeve. Ampak to sem videl eno dobro sceno, ne. En prije iz tega časovnega stroja, pa reče, evo me, ubil sem Hitlerja in en drug prav. Kdo je Hitler? Ta je enega ubil in ga dajo. Ja, to sem pravil. Čestitam, ampak, ne. This guy killed the baby, mislim, da je to bilo nekaj tako. Ja, ja, ja. I killed baby Hitler. Who's Hitler? This guy killed the baby. No, tako nekak, ja. Pazi na to, kaj delaš časovni stroje. Ne, to. Ti bi šel nazaj, ti bi izumil časovn stroj. Vsi ga zdaj lahko uporabljajo. Vse veš, kaj bi se zgodil? Kar nekrat bi nekdo, en marketing guru, imel idejo, kaj pa če mi gremo od zadi, takrat, kaj je Da Vinci sliko Mona Lisa, pa damo od zadi en pa no od Coca-Cola. A veš, kaj bi bilo? Se veš, da bi to bilo. Kar nekrat bi ti tomu Louvre gledal, pa bi bil, zakaj je Coca-Cola od zadi za Mona Lisa? What the fuck je to? Kaj veš, niti ne mislim te grozne stvari, mislim te vsakdanje. V bistvu, dober, da nisi tega naredil. Ni za kej človeštvo, nikoli ne bom izumil časovnega stroja. Ej, daj povej mi, kako postaneš profesionalni komik? Oh, Jesus. Ja, po nesreč. Po nesreč postaneš profesionalni komik. A si tako, komik in potem si enkrat po nesreč tako dober, da so tako... Ti si profesionalni komik, ki si tako, ne, kaj sem naredil svojem življenjem. Jaz mislim, da si profesionalni kar kol, dokler si plačal za to. A veš? Čeprav veliko ljudi, ki so zelo amaterski v tem, kar delajo, dobi nek denar. Ja, ampak až viš samo tega, recimo, ne. Mislim, samo tega, pretežno tega. To se mi zdi, da... kako bi to rekel? Kaj, recimo, če en reče, rabimo komika, ne? Ja. Pa pomislil na te, ne pomislil na te, zato, ka, ej, Saša Stare ba je živi od tega, ampak, če reče, dajmo enega profesionalnega, dobrega komika, ne, in te zato vzame, ne. Spravo se, da je neka druga izbirni proces tukaj. Ja, je, itak je. Mislim, a ti si rekel v srednji šoli, ti si bil v improligi, ne, najbrž si uživo v tem, a si si kdaj rekel, jaz bi to delal pač ko v življenju. Iskreno povedano, takrat nisem vedel, da je to mogoče. Moje starši niso vedeli, da je to mogoče. Moje starši mogoče še zdaj ne vejo, a je to zares mogoče, ali ne? Ker je zelo neklasičen poklic. Nisi zdravnik, gasilc ali pa policaj, ampak si komik. Veš kaj, meni je to najbolj smiselna stvar za mene. Meni je, če se jaz, če jaz ne skozi to prizmo humorja ne dojemam realnosti pa vseh absurdov, ki se dogajajo, imam feeling, da bi lahko iznurel ali pa nekaj, nisem tako, veš, to je meni res najbolj smiselno, ker vse je dost relativno joke, se mi zdi, na nekem nivoju. Tudi najbolj resne stvari mogoče. V bistvu, ko se zgodi kakšna resna stvar v življenju, se veliko ljudi zateče v humorju. Gallows humor je z razlogom prisoten toliko časa, kot človeštvo, zaradi tega, ker grozne stvari si mi rabimo nekako, nekje jih rabimo sprocesirati, ne. Točno to.
in humor je dosti to. Ne? Tako da meni je to bila smiselna stvar, sem pa čisto nesreč. Jaz sem začel delati šilo, to mi je bil, šila je bila šolska improliga. Potem sem šel v improligo po srednji šoli, ko sem šel na faks, študiral sem, študiral je težka beseda, ampak šel sem na faks, teologijo pa filozofijo. Okay. Zelo resne zadeve. Tako, ja, in sem malo se tam nekaj časa, se me je ful zanimal, sam nekje tekom faksa sem ugotovil, da ne vem, ker sem začel razmišljati, kaj hočem delati v life-u, pa to edine stvari, ki so bile meni smiselne, so bile v rangu komedije pa tega. Tako da sem začel, pa bolj sem pustil faks pre stran, pa sem ga čist se nekako losal, pa sem se začel izobraževati v smeri bolj stand-up, oziroma improvizacije, gledališke improvizacije, pa stand-up, pa to bi mi hodil sem na vse možne delance, kakor sem lahko najdel izven Slovenije, po Evropi, kjerkoli smo bili na festivale, na vse to, na vse delance. Bil sem v perfektnem času v improv, ko so hodili te Američani pa Kanačani, ko so tako kar imena, mislim, tako vidiš jih v serijah, pa to nekaj, pa v poznaš jih iz sveta, so hodili k nam, pa imeli delavnice tle in sem vse to, karkoli sem požrl, sem res vse prebral, vse knjige, vse to. In sem se imel ful dobro in nekje tekom tega je to ratil moj job. Pa pa bolj, ker sem to delal, boljši se hotel biti. Ja, mislim, se zelo cenim to dejansko, ja, ker si rekel, da si pomislil tudi, kako izpili to veščino. Ne? Ker zdaj tle je nekaj, kar se imenuje smisel za humor. In to se sliši kot nekaj, kar more biti prirojen. In najbrž je, mislim, zihar je, no. Znači, ti si lahko bolj ali manj duhovit. Ja. Je pa neka veščina, ki spiliš. Zdaj, če tle dam primer šahistov, ne. Ti lahko greš šahovsko šolo, kadarkoli v življenju lahko učiš, bereš, gledaš stare tiste programe, gledaš partije, preigravaš, ampak imaš pa nekaj, kar se imenuje pač child prodigy. Ja. In so tisti, ki pri sedmih igrajo, pri desetih so zmagajo pač vse, ki študirajo cele dneve in pri trinajstih so vele mojstri. So grandmaster. A veš, in to je pa nek princip, kako možgani funkcionirajo. In mislim, da to najbrž tudi predispozicija, ki jo recimo ti in neki dobri komiki imajo, ker, a veš, ti ko jaz nekaj rečem in se ti duhovito odzoveš. Ne? Ja. Ni to, da si tako, na uni delavnici, on Kanačan rekel, da, až, ampak te pač neke povezave podzavestno ruknejo odgovor, ne? In to enim ruknejo prej k drugim. Ne? Dobar, sam jaz se rad smajem, pa rad nasmejem ljudi, pa zabavn, meni je tako pogovor zabavn rata, ne? Če se malo hecamo po vse to. Tako da to je tudi, mislim, malo je tudi to, da probaš sebe, probaš ne umreti od dolg časa. Ne, pa ne, dokca, tole, nisem hotel. Nisem, to je varnost, ko sem te povabil na podcast, si rekel. Nisem to mislil. Ne, človek survival instinct se je pržgal. Zdaj je vidno, zakaj si bil res živčen, da priješ. Ne, re, ne mislim zdaj. Ja. Mislim tako, razplošno v life-u, probam, meni je cool nasmejati ljudi. Ja, je mogoče malo prirojeno. Moja familija na splošno se zelo rada zafrkava. To pomaga, to pomaga. Tako da to je verjetno nekaj malo zraven pri tem. Ne. Ampak v osnovi pa, mislim, veš kako je, kujka začnem, zmer, to je, ne maram tega razlagati, zato kujka začneš o tem razlagati, se mi zdi, da za ljudi, ki niso komiki, je to ful, en rek je, ki ga imamo med komiki, kaj, ne vem, kdo ga je že rekel. Je rekel, misel lahko, humor je tako, kaj žaba, ne. To je ameriška primera, je nek ameriški komik, tako kot ona žaba, kaj imajo pri, veš, v filmih vidiš, kaj oni še čas so secirali one žabe. Ja, pri biologiji. No, humor je tako, kaj žaba. Pač, a ne, sej, lahko jo seciraš, a ne, pa pogruntaš, kako vse deluje, sam tekom tega žabo umre. A ne, a veš? A, ful dobro. A veš? The best. Tako da mi je ful težko o tem govoriti, ampak, resnično je pa tako, da je stand-up oziroma komedija na splošno je ful ni toliko zanimiva za delati, kot razgleda na ven, zato ker je ful veliko, se pravi, mi dosti tukaj, ja, vse sem že mal, hoče se zabavati, pa pričanje odgovori, sam če pa govorimo o rutini, kaj pa na odru, recimo, to je pa, naredim, se posnamem, ali pa si zapisujem, ali pa po nastopu takoj zapisujem, posnamem, grem pogledat, vidim, kaj je bilo v redu, kaj ni bilo, sistematično, analitično, zakaj nekaj ni funkcioniralo, kaj je funkcioniralo, zakaj je funkcioniralo, kako lahko naredim ono, kar ni funkcioniralo, da bo funkcioniralo, kako lahko tist, kaj je funkcioniralo, naredim, da bo še bolj funkcioniralo, pa včasih nimaš ideje, pa ker vržeš stran, včasih si tom drugič uporabil. Ful je nezanimiv del to v resnici, ne. Ni tako, da sam prideš. Pa more pa zgledati tako, to je pa trik tega. No, se to je. More pa zgledati, kada prideš gor, pa kar, ej, par forc imam. Bomo videli, če se še kaj spomnim. Ja, o,
Ja, ampak ta primer z dvojabom je res všeč in vidim, ja, da lahko si predstavljam, da vaja in priprava tega ni toliko zabavna, ne. Kot je potem izvedba najbolj še bolj zabavna, ne? Ampak tudi ta izvedba, ti si on žal, zdaj desetkrat že slišal, videl, se posnel, pogledal, spremenil in ne, ja. Ti iz razloga, ja. Videl sem pa tudi par tvojih posnetkov na Instagramu, zelo zabavnih teh improvizacij s publiko, ne? To pa še not, tiste pa tudi najbolj tep od vsega, ja, ja, ja. Ful zabavno. Ne? To je gušt, ampak moraš pa imeti še okoli tega strukturiran, ja, nastop, seveda, ja. Zato da se pravi, vse drugo je pripravljen, pa imaš pa plac, ker če bi, ja. Pa šel samo improvizirati, mislim, ja, da bi rekel, bom sprot malo se odločil, ko vam povedal, pa je pa to preveč. E, koliko pa je tega tako med nama? Pa vsemi, ki poslušajo. Koliko je tega, da postavaš enega v publiko, pa si tako, dej, dvigan roko, pa se nekaj zader. Pa... Ja, ne, nikoli. Gledam kakšne te britanske komike, pa to, se kdaj, ja, tok poklop z njihovim, ali to so oni večji, ki imajo milijone pogledov. Se je kdaj zgodil, jaz tega nikoli. Ja, tako sem mislil v našem... Nekako... Sam jaz sem malo specifičen, jaz sem iz impra pršel, pa mi je, ja. V bistvu vsakeč, ko je to... Mi je to izziv. Celo en cel joke sem imel, ki je temeljil na temu, da sem rekel, dajte mi različne poklice, pa mi banče na to delal, pa take zadeve. Tako na meni je to fajn delati. Vem, da ene komike to ful zmot, če se kdo oglasi med njihovim nastopom. Čudan, ker to se mi zdi tako najbolj pričakovana stvar skoraj. Ja, ja, ampak niso vsi, eni so ful, to moram povedati, tako moram povedati. Až ful smo različni v resnici. Ja, sveda. Ja, ja, ja. Ampak ja, te, kaj jih podam na Instagram, so pa ja, to je pa... random se zgodi, pa nimaš ga nikjer več zaponucati. Nikoli, yeah. Več ne bo ta joke prišel, yeah, pa ga točen podam to. Ohovan, ja. Točen to. Se moram še malo jih objaviti. Et, le bi se navezal na to tvojo, kar si zelo dobro izpostavil, ki si rekel, da te nekako rešuje lahko ta prizma humorja, tudi v ta gelov, se pravi, obešenjaški. Črn humor. Humor je, ja. Splošno, jaz ne maram. Črn humor, recimo. Črn humor je tudi del tega. Da je vedno za njega prostor in, veš, to je, ne vem, če tako pomisliš, ne, kako lahko humor v sekundi razbremeni neko situacijo. Ja. Jaz ti lahko dam en primer, najin. Sva pač prvega otroka dobila 2 leti nazaj, bo zdale, oziroma je bilo, ta podcast prijel in septembra, konec julija je ma rojsten dan, moja Mina. Mm. In to rojstvo otroka je najo zdaj star oba zelo šokirano, tako je bilo malo. Kot šokirano, ne, ne samo rojstvo. Presenetel. Ne sam... E, sem mislil, da si sam se malo zredila. O, blok, o, fa... Ne samo rojstvo. Ne, ja, kako se je življenje spremeni, ja, verjetno. Ja. Neposredno. Pa. Rojstvo sva malo pričakovala. Ja, ja, malo. Nekaj je bilo. Ja. In vem, da tam, uno, veš, kar naenkrat. Dobro, se vem, da si, si zobozdravnica, sam to bi pa lahko opazila. Da ne govorimo, da sem jaz doktor. Dobro. Ja, ja, ja. Neposredno po rojstvu. Ni več spanja, uno. Pa si misliš, dojenček bo kot v filmih samo luškan in to, pa poliva, noče jest, mu teče ven, to, ti ne spiš, ti joka, pol noče jest, čeprav je lačen, vidiš ga, vse. In vem, da enkrat je bila moja tašča na obisku, jaz imam krasno taščo, jaz se ne morem z nobenim unim jokom o taščah, jaz, poisto, ja, tako res, da še ti pove v kamero. Ja, jaz, ne, jaz se lo. No in... pride ona in jo pač moja žena to laž, ne, tako svojo hčerko, uno, on, Ester se je zaupa, vse, kaj, zelo, ne vem tega, uno, noče jaz, hoče to, samo jo, kadr, in pač ona ni vedela, tašče ni vedela, kaj ne spoh reče, ne, in prav, pa, mislim, je pa luškana, ne, pa prav Ester, uno, čist resno, to jo rešuje. Ampak, a veš, v sekundi, ki je to rekla, iz tistega, zatromiranje, trake, malo nasmešek začnejo, veš, in se vsi začnejo malo giglat, ne, in vidiš, kako, ja. Se sprosti ta napetost in se vidne. In jaz ti povem, veš, nas kdaj vprašajo tudi mene, recimo v moji knjigi, ki je vsem tudi komično zasnovana, kako se lahko hecaš v teh časih, ne, kako ste se vi v službi in to, veš, v COVID intenzivi, veš, v smrt, intubatorji, ventilatorji, intubacije, skafandri, ampak ti povem, da znotraj, seveda tukaj je jasna ločnica tega, kar ti najbolj dobro povinaš dobrega okusa. Ne, ja, ne greš, ja. Do pacijenta, do svojca, pa intubiranje. Ja, veš, ja, ja, ne, ampak pol, až znotraj ekipe, ne, pa moraš, to je nek preživetveni koncept, se mi zdi. Jaz sem, oba, sorry. Če to lahko zavrčujem. Yeah. Jaz zavrčujem nekdo. Tok imaš. Sorry, Brad Pitt! ja, až, jaz sem... lahko še en mesec nazaj sem govoril z enim, kaj so ti prvi posredovalci, ne? Ja, ja, ja. Ki so prvi na kraju nesreče, pa vse to. Ja. In je isto rekel, da pač
v nekem, s tem, kako so oni med sabo komunicirali, da morajo neko, da imajo nek, nek humor, neki morajo, ja, in da vsaka prije noter ga takoj dajo v to, zaradi tega, ker je rekel, če, je, če mi ne, ne sprocesiramo tega čez eno prizmo humorja, ja, greš dan, pa, maš, pa sanjaš te stvari, pa ja, te morijo, pa moraš pristojno psihijati. Mislim, ja, nekje, ja, mora, ja, nekje jeti ven. Ne? To je en, mogoče en izmed najbolj zdravih ventilov, če mene vprašaš. Je, in dejansko tudi veliko raziskav je bilo narejen, tudi psiholoških na to temo, in tudi kaže, da je coping mehanizmi, se pravi spopadanje z nekaj realnostjo in stresnimi situacijami je boljši, ja, s nekaj samozavesti, boljša splošno počutje. Se ti bom eno, ti bom pa povedal sam, kar sem hotel reči, je, da ti ko na ta način dojemaš, je pa, tu, to sem na to rečeno, da ni vsak humor enako vreden, ne, in da nek humor, ki je agresiven, poniževalen do drugih ali pa do sebe, ne, ono, haha, le, kaj sem spet naredil, kako sem jaz idiot, ne, razen če je res tako cinično, da, da ne jemlješ resno, se pravi, da najboljš je nek humor, ki ni agresiven, najboljš se je hecati s sebe, ne, ja, tako zdravo, to je, ja, zelo Monty Python, moj najljubši, ne, vsega časa, britanski, najboljš, še kdo pozna Monty Python, ne, moj, moja starša sta bila v Londonu takrat, ko so bili oni aktualni in ba je v času, ko so bili na TV-ju, so bile prazne ulice, pač, ja, nobenega ni bilo zunij, vsi so to gledali. Se pravi, če ta humor tak, neprijeten, poniževan, ker to so, spokašni slabi humoristi, slabi komiki, ki, ja, se mi zdi, da se obešajo na druge. V tem primeru ne, ampak če pa to nek zdrav, se pravi z neko zdravo pametjo, no, je, pa, je pa ta humor beneficial. No, in tudi, to so eno debato, prosim, kaj te pokinjam. Ja, enkrat smo z Jurtom Karasom, Slon, iz Slon in Sareš, smo imela eno zanimivo debato, ko so prišla do tega, da v bistvu zmer je lažje delati negativne joke. Aha, no, to je zmerje, točno to. To je lažje. Ja. Zmerje lažje, zato ker lažje vidiš nekaj, kar je narobe, lažje se delaš norca iz no, tega. Tako. To je ta lažji del. Ne? In to je tudi tist, kar velikih najde, to prvo, kar je, zato so rosti popularni. Zato je Se rosti so lahko čist fajn, ne, sem v večjih, pa rad to delam, ampak, ampak je, je pa tako, da to ni vse, kar je od komedije. Ne? Ja. Če pa to vse, kar delaš kot komik, je pa po moje to ni, ni najboljši znak. Se zelo strinjam. In jaz ti rečem, da za mojo to neka knjigo, ki bo spet o zdravstvu, ko jo bom napisal, imam jaz že ene 40 zabeležk na novcih, ker se čisto spontano v našem delu dogajajo to krasne stvari. Zanj sem enega bolnika imel, mislim, tako, kot si rekel, spopadanje s tem, lejo, vse ti lahko povem situacijo, pač ti, ko, ko prej en greš bolnika pogledati, ponad prebereš malo, veš, kaj, kaj je z njim, da malo pričakuješ, pa veš, ne, in si malo izoblikuješ neko mnenje, ne, in jaz vidim ta človek, ki je bil sprejet in ko sem bral, kaj z njim in kaj vse je imel in kaj vse je doživel, sem si predstavljal, to bo en bogi gospod, tam ko mi bo ležel, ne bo, me, ne bo se pogovarjal z mano, a veš, skupo zvit v kontrakturah, dobro, gremo, ne, prijem jaz not, gospod starejši, ne, leži, takole ima časopiso, ješ očala, tle ima neko kakolico ali neko kok, to tako bere, neko križan, ko bo rešval, vse nič nekaj pripravljen, ne, jaz prijem, tako gledam, dobro dan, ne, se pogovarja, sem mu pa direkt rekel, gospod, glede na to, kar sem prebral, mislim, jaz tako furat pohvalim bolnika, enkrat sem eno pacijentko v urgencih to hvalil, da je rekla, jaz sem pa še kdaj prišla. Sem si mislil, ne, prosim, to, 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 ni, to ni bil cilj. No, ampak on je, no, ampak on je, on je sem mu rekel, lejte, gospod, moram, re, moram re, vam čist iskreno reči, ne, da super zgledate, glede na to, kaj sem prebral o vas. In on mi je rekel tako, čist iskreno, ja, ne, gospod doktor, jaz bi bil čist zdrav, če ne bi bil neozdravljivo bolan. E, res, jaz, kaj tako roko sem mu dal, sem, in sem vesel, da sem ga spoznal, pa ni tako, da ne bo to zdaj ful depresivno, ni tako, da je bil neozdravljivo bolan, da bo umrl v parih urah, ampak pač imel je neko situacijo, ja, bolezni, tako, ampak, so, ampak niso, ta stavek, ja, ja, sem rekel, to bo šlo v knjigo in to sem si zapomnil. Ne, fora je, da ljudje, ki so ponovati, se pravi, dost krat smo delali kakšne nastope ali pa kaj, se pravi, imaš ne vem, kakšno društvo, ne vem, ne vem, ne vem, slepih pa slabovidnih ali pa kaj tanga, ne, pa, pa za različne, pa, pa delamo za različne stvari, smo delali še nastope skozi leta, za različne organizacije, za različne dogodke in zmer, ko prideš v družbo ljudi, ki recimo ni jim lih najbolj bilo v življenju z rožcem poslano ali postar, ali kako bi to rekel, no, ne vem, kako se zares izraziti, je, je te ljudje so mogli jeti čez nekaj, kar večina ljudi nikoli ne bo šla. In so mogli najdeti neko voljo pa nekaj vseb, da, da grejo naprej, ker baš ne, ker lahko tudi ne bi, no? Mislim, veš, kakšne stvari so, ne? In, in imaš
In kako neka volja do življenja, pa nek veselje, pa neka zafrkancija, pa ogroman črnega humora, pa ogroman hecenja iz lastnih situacij, pa vse to, je čist, to je normalno. To so eni izmed najlepših spominov, mogoče, kaj si v neki, kaj veselja, zafrkancija, vsega tega je ful. To je men the best. No? Mislim, normalno je to, človeško je. In lažje ti je. Ne? Velika te stiske, recimo, jaz sem imel to spanjem, meni se je zdelo to nedotakljivo. Jaz se nisem z nobenim hotel pogovarjati, razen z najbolj ovskimi družinskimi člani, o spanju, o mojih nespečnostih, o nečem, ker to je to grozen, da rajš pust. Ne? Ampak v trenutku, ko to potegneš ven iz tega ozadja, veš, in začneš o tem govoriti, pa začneš, priješ v službo, ma, spet sem 3 ure spal, kar nekaj me je stiskalo, da brez veze sem bil živeče, ma, kar nekaj. Veš, ko potegneš v to, v resnični svet, to stisko, rata oprijemljiva in se lahko tudi zafrkavaš iz nje. Ja. Veš. In ko se zafrkavaš, rata manj grozno, manj pošast. To. Ne smeš pričakovati, da bo zginila instantno. Ne, od takrat sem vedno dobro spal, ampak to ti v sekundi si obrneš. Ne? Ja. Le mene, jaz se tam bojim, kada me le lovi prava v nini, ali jaz se ležim v postelji, ali škaj. Ne? In, mislim, tako, na nek način si v sekundi razvrmi. Ampak gledaj, zdaj si ful dobro odprl to, se hočem navezati na te stiske in to. Lej, kaj pa misliš, obstaja neko tako generalno, tudi se mi zdi prepričanje, večkrat sem že prebral, no, da recimo tisti, ki so tako najbolj duhoviti, pa imajo skozi joke, da so tudi najbolj trpijo, oziroma imajo neke skrite, mislim, da so to ljudje, ki so ne, kdaj... Ne, ne, to ni res. To absolutno ni res. Ker meni se zdi, da to ni... Jaz mislim, da smo sam... Jaz mislim, da to drži lej, to je tako, kada bi rekel, a, vsi zdravniki imajo profesional lev kolena. A veš, ni, valjda, ne. Eme boš imel, kaj bojo. Ja, se to, meni se zdi, da če je komik, pol se izkaže, bil žalosten, depresiven, se bo to bolj opazil, a veš, v tej populaciji. Ne? Ja. In bojo vsi se pol tako, vidiš, to pa te ljudje, ki se skozi smejijo, so očitno. Ne, ampak ni, mislim, da korelacija ne mogoče drži. Mogoče je kontrast problem. Ja. Mogoče je tako, da si samo v normalnem življenju, ja, si normalen, to. Ampak tako drugače ti pa ful zabavno, koliko je depresivo, ker se je opazati to mogoče. A veš, če ima kdo pravo depresivo, meni je primer Robin Williams, ne? Ja. A veš, človek, ki je bil obraz tudi našega mladosti, vsega, najboljši film, duhovit, prijeten, prijazen, ljubezniv, kaj se je z njim zgodilo, ne? In mene je takrat to res pretreslo. Mene tudi. In dejansko je tudi ena super pesem od Iron Maiden, ki so njemu na čas napisali. Res? Naslov je Tears of a Clown. Krasen komad, poslušaj, in tudi drugim pač priporočam, tudi tisti, ki ne marajo metala, ni sam nažiganje. Tekst je krasen, tako ganljiv, dober komad. Prav o tem piše, kako je on zade skrivil neko žalost, ki je bila neopaznjena. Ne? Noben ni vedel tega. Ja. Ja. Družina je vedela, mogoče. Ja. Pa itak, če se prav spomnim, itak on ni imel samo depresijo, ali ima neko z možganskimi nekih spremembami povezano depresijo. Ja, se ne spomnim več. Imel je neke... Neka scena je bila, da so ene spremembe možganih bile, ki so vodile v depresijo, kar pomeni, da mu tudi verjetno tiste neke tablete, ki jih ponovada dajo za depresijo, ne bi naredili, oziroma niso mogli pomagati. Pa vse to, ne. Ja, to je bilo je pa noro drugač, da je kljub temu, a veš, uspel tako nastopati pristno, ne? Ker jaz, kadar sem jaz res žalosten, slave volje, pa bi meni rekel, pet na odr, pa, a veš, mislim, težko se mi zdi, no, da bi takrat lahko pristno bil presepno. Meni je, a veš, kaj je, dvigne ti endorfine. To maybe pa ti je to. To pa ti res je. Kaj jaz sem nekak, kaj toliko nastopaš, kakor jaz, ti je to neka normala. Ja. Ne gre za to, da greš se pretvarjati, da je vse v redu, ker jaz sem imel kakšno stvar, ko sem imel res, ne vem, recimo, kakšno težko stvar v želenju, pa sem vse šel na odr. Mogoče včasih celo, da sem rekel, ej, lahko grem, zraven se ne rabim biti plačan. Zato tega, ker to je neka normalnost zame. In tako, ker recimo, ko se nekomu kaj zgodi, potem grejo na šiht v radi, pravi, ne, pej domov, pa počivej, pa so vsi tako, ne, jaz grem na šiht. Ne moram, doma bom sam razmišljal. Doma bom sam razmišljal, ja, to je moj šiht, ne. Tako da, mogoče ne bom imel najboljšega nastopa takrat, ampak raj grem na to, ker tako, ne vem, moj job je pred folkom, tam jaz se dobro počutim, tam jaz neko skupno izkušnjo s folkom probam narediti in to mi je, v bistvu mi je ful pomagalo, ko sem imel kakšno tako, ne vem, recimo, ko mi je, vem, da sem isti dan, ko sem zvedel, da mi je babi umrla, sem šel tudi na odr še zmeraj, zato ko je bilo to ni bilo načrtno, da sem naredil, sam bilo je, pa je v bistvu bilo ful dober, ampak, mislim, me je pa tudi tako, mislim, tekom, to je bila, jaz sem bil v drugi predstavi, kot vsi drugi impro sem takrat delal, to je bilo ful časa nazaj.
In sem sprocesiral ene stvari, ki po moje bi jih tako mesece trajalo, da bi jih, ne vem. Se pa sem šel dol, pa sem se zjokal orang. Ampak mi je bilo normalno biti takrat na odru. Nisem se delal norca iz tega, samo je bila pa neka, mogoče neka skupna izkušnja, ki se res zgodi v nastopu, ki ti nekaj pomeni. Ne vem, ne znam razložiti tega. No. Ja, ne pa to, kar si rekel, aktivirajo se področja možganov, ki sproščajo določene neurotransmitere, ki so povezani pač počutjem z relaksacijo. Ne. Ja, in se boljš počutiš vse in, za trenutek. Ja, ali se kar nehaš nastopati, ja, se, je to še kar tam. Kar se želevanja tiče, se mi zdi narobe iskati eno stvar, kako bom jaz zdaj dober takoj. Veš, ja, neka tehnika, meditacija, neki joke, uno. Ker v bistvu, a veš, sej, če gledaš sosledje, ne, nek človek, ki ti veliko pomeni, če umre, ja, ne, je normalna reakcija, da si žalosten. Jaz sem še zdaj, pač, mislim, ko se spomniš nazaj, ja, si žalosten. Ja, točno to. Samo nisi toliko intenzivno, zaradi tega, ker je čas šumim, ampak še kar, jaz se spomnim nazaj na, recimo na moje babi ali pa na dedija, ki sta že oba žal upokojena, pa imam ful lepih spominov, pa zraven si malo žalosten, ampak ful več imam nekih lepih spominov. Točno to, jaz imam identično izkušnjo tudi. Ja, res. In pol spoha, veš, ko pol dobiš nejmo otroka in sem tako, koliko bi bilo dober, da bi ona spoznala, ko bi bila vesela in potem to res. To tako, je sladko, ki te, ni tista žalost akutna, takrat bi se zjokal, če bi to pomislil, a veš, zdaj je pa taka, zadi, ampak v resnici čudeš, to, da jo pa držiš, a veš, v glavi, ne, tega, to osebo je pa nek svoj vrsten poklon. Ne. Ja. In to iskanje takoj prekinimo vso žalost življenja, ne, je v bistvu vodil stres, ker pač možgani tudi imajo neke negativne emocije. Ne. Tako ta svet deluje. Zdaj le moraš biti cool. Vse čas moraš biti v redu. To je. Tako je, ne, na žalost. Mislim, ni prav to. Ja. Pa to ne deluje tako. Ja. Ja. To ne deluje tako. Ampak je pa neka ta... Kva si še kar žalost? Veš kaj, veliko tudi teh knjig, ki je, ne. O samopomoči. Kao, vedno bodi srečen, vedno... Jaz te citate, ki mi da gre na bruha, nekaj preberam, ne vem. Najdi službo, ki ti jo všeč in ne boš delal dneva v svojem življenju. Folk! Ok. Se lahko le ostava, pa poje kujno delovala. Ok, ljudje. Jaz sem imel hobi, ki mi je bil the best, ki sem ga spremenil v šiht. Ja. Kar je po vseh pogledih the best. Zmaga v življenju. Zmaga v življenju. Ja. Problem s tem, da hobi spremeniš v šiht je, da moraš nujno najdeti nov hobi pol. Je, jaz sem to ful prepozen, sem zvedel to. Ne, a veš, kaj si nekaj, kar te je sproščal, si naredil nekaj, kar se je mogoče manj stresa, kot če bi v eni pisarni delal nekaj, kar bi umiral, pa bil tako, zakaj to delam, to nima nobenega smisla, mogoče je manj stresa, kot, ne, definitivno je manj stresa kot to. Samo rabaš pa nov hobi, rabaš nek ventil nekje dati. Ne. Jaz ne moram tega več na odru, da je to na čas samo. Pa najbolj se ti tudi daj manj da iti na odru, kot to, veš. Ne. In je tako, ne, tudi recimo, jaz zdajle jeseni pride moja knjiga, druga, no, Znanost mirnega življenja in tam tudi pišem o tem, kako recimo te knjige, ki sem rekel, bereš, ne, spremeni si hobi v šiht, pa spi 8 ur, to je nujno, vstan čim kasnej, da se spočiješ. Če bi to recimo vzel, pa bi vsi upoštevali, bi vsak vnetje slepiča najbrž bila smrtna bolezen, ker če bi ti zbolel med, ne vem, 9 po noč pa 6 zjutraj, kar kdaj zboliš, bi bilo to, kje kirurg, on spi, on rad počitek, to je ful važno, pa pol mora meditirati, pa to, pa pride, ti sam počaka, veš, ali pa da ti en ropar udre ob 2 po noč, kličeš policijo, ob 7.30 prije policaj, takoj, obljubam, sam da se spočije, ker to je nujno, a veš, on je vzbral šiht, ki je hobi. In pač, lej, najlepš, kar lahko narediš v življenju je, da je tvoje poslanstvo, da pomagaš nekomu. Tudi če vždaj utrujen, tudi če vždaj žalosten. Ne? In meni so te mantre večne pozitivnosti so mi odvečno, res. Noben ne more biti zmer. Mislim, jaz mislim, patološko, da če vsi gremo v to, da mu vse čas pozitivno, valjda ne moreš biti. Lej, jaz, to je moj šiht, pa nisem vse čas pozitivno, veš. Pa, pa kdaj te stvari, ljudje te lahko utrudijo, ful. Ja. Ljudje te ful. Kjerkoli šiht, ko delaš z ljudmi, je včasih, ko prijaš domov, je tako, kada te je nekdo žel na enem nivoju, ki ga nikoli prej nisem poznal. A ni tako? Ja, absolutno. Kaj pa je bilo tako, ne znam ti razložiti sploh, ampak sam ljudje so me izžel. Pa nič slabega ni bilo, samo delal si, a veš, ne, nič ni tako, da bi lahko dal, točen, ta človek je bil. Ne, včasih je sam tako prije, ne moreš biti skozi pozitivno. Interakcija je toliko intenzivna lahko, ne, si tudi pri nas, pol, imaš najprej bolnik, pol kliče brat, pa ga zanima, kako je, pol kliče fotar, a veš. Kar vse svojci, razumeš. Vse razumeš, pa razumeš to skrb, pa vse, ne, pa vedno znova te sprašuje, ampak pismo izžamete pa ful, res. Ja. Sorry, jaz bom sam mogel se zavljati. Ti kar? Razumem, tudi jaz imam sinu se. Ne, to... ne, no, to stane. Da ljudje vidijo, da si človek. Lej, tudi David Zupančič si kdaj ubriše nos.
A, ni samo podcaster, ni samo pisatelj, ni samo neverjeten zdravnik, je tudi človek, tako kot vi. Pust not. Ne vem, če sem pripravljen na to, ampak to si zdaj tako lepo razkril. Da, a veš, lej. In tako nimam časa rezat. Ne, veš kaj, ti si bil nespečen. Ja. Meni je dolg časa trajal, da sem, jaz sem se ful trudil spati, pa recimo jest, tako kot drugi. Hrati, a ja. Ne. Ja, pa sem se pa nekaj dušil v spanju, pa sem rekel, ne moram te torte med spanjem. Sorry, prost. Ne rabiš, sem pravičujo. Si imel nek point to make. Ne rabiš, sem pravičujo. Se vem, kjer avto je tvoj na parkirišču. Se to ne skrbi. Ej, ne, hodno sem reči, da se... Si pa mogel še enkrat nos obristiti zaradi tebe. Hodno sem reči, da je... Da sem se trudil, tako kot drugi pravijo, da moraš, se pravi, spati moraš jaz zgodi, jaz sem se trudil jaz zgodi, jaz nisem nikoli mogel jaz zgodi. Jaz sem zelo nočen človek. Yeah. Ful idej sem po noč pisal jaz sem šel, če gremo po noči spati, je zgodi za mene. Ponovat okoli enih, dveh, tudi kar je super z mojim jobom, zaradi tega, ker takrat prideš iz nastopa, recimo, ali pa kaj tako. Ampak to že moj cel life je tako bilo. In sem se trudil drugač. In sem zjutraj nikoli nisem bil lačen. Sem si rekel, zajtra moš imeti. To je spet, se matro. Ja, sem se matro s tem, da sem zjutraj jedel, pa zdaj sem si pa naredil to, še posebej, ko probam malo zdravo jest pa to, sem si ta intermittent fasting naredil in imam ob 11 jem, kar mi je the best. Pa zadnji obrok jem v 7, ne. Kao 16-8 imam. In mi je to najboljša stvar na svetu. In nisem nikoli se ne matram, da jem. Tako pozni zajtrk, ki so meni the best, ne ravno bosnih, kaj zjutraj moraš kao, zbudiš se, kuj za energijo. Meni to nikoli ni sedel. Tako da, kar rečejo, da je dober, ni zmer dober za vse. Ja, seveda. A ne? Tako da tudi, ja, mogoče komu celo rata biti skozi srečen. Važen je poslušati svoje telo. Je pa res, da večina teh priporočil je bazirano na nekih, a veš, ogromnih vzorcih ljudi, ki ti pač pol po navadi dajo nek doprinos. Sam, koliko so pa to, ti veš, koliko so te raziskave, to je, kdaj je bila raziskava narejena? Ja, 20 let nazaj. Tle imaš ogromno, ko bereš neko študijo, je ful vprašanje. Prvič je to, ko si rekel, kdaj je bilo raziskan, če imam jaz... Kaj, zdaj je ful drugače, kot kar je bilo 40 let nazaj, veš. To recimo, če gledaš ti, koliko je stresa, ne vem, ob študiju, pa boš gledal za leto 90, 2000, pa 2010 bo vedno drugače. To čist drugo. Druga stvar je, v katerem žurnalu, v katerem reviji je bilo objavljen, koliko je ta revija močna, a veš, eni pač vse sprejmejo, pa imaš pa te, to je impact faktor, se reče, koliko je ta revija impactful za znanost, ne, koliko imajo močne reviewerje, koliko veliko članko, a veš, in če ti neko revijo, ne vem, New England Journal of Medicine, tak primer, ne, ali pa Lancet, če tam objavljen si tako, to je legit, ne, tam so hotel imeti več podatkov, več uno, nazaj, če ti, in pač, nekaj ti, to je kdaj ta handpicking bil med COVID-om, tudi so najdeli nek objav, kar nekje, ki je napisala vmes en stavek, da trije cepljeni so pa imeli, ne vem, neko, in pol, na ta način. Tako da, to so ful, kako si rekel, pač pametna vprašanja in moraš vedeti, kjera revija, kdaj je objavljena, kako je to in to se tudi spremenja. Sploh pa se mi zdi, da se zdaj stvari hitreje spremenjajo, kakor, ali pa vam jaz feeling, kar sem znotraj tega, ampak tako ful se mi zdi, da je hitreje. Ne, ful. Tako, jaz se ne, koliko si ti, Miro, ti si mlajši od mene? Jaz bom 32 zdaj. Ti si ful. Zdaj, nekdaj se to posluša, ampak. Ti si tok elokventen. Lepo artikuliran gospod, tam imam feeling, da si starejši, kot si je. Gospod mi je rekel. Gospod, ja, si. Ja. Okay. A ni to? Ja. Ampak to ti lepo. Si pa tudi to tako lepo povedal zdaj vse, da a si ti kdaj predavil? veš, da imam motiv za to vprašanje. Sem vodil kakšno delavnico. Nisi pa prvo predavil. Kaj nam, faks? Ja, recimo. Nekaj res, veš, ko sem rekel, da sem raziskoval na Google tebe. Ja, ne? Sem najdel Sašo Stare, ja? Profesor, na profesori.net. In potem sem bil tako, to zihr ni Sašo, ne? Ampak tam ni slike, predavil si sociologijo, to sem rekel, oj, mogoče, sociologijo, potem sem povedal komentarje in sem rekel, mogoče pa res je Sašo, no? Tako da, ne vem, evo, ti bom jih par prebral. No, dej. Izjemen pedagog, umetnik besed. To bi lahko bil Sašo? To. Sporočil odsotnost 2 dni vnaprej, da smo se do študenti lahko prilagodili.
Evo, to je obljuban, da je komentar. Enkrat je dvakrat predaval. Če komu to rata, da enkrat, dvakrat predava, po moje si to ti? Aj še kaj je še? Ja. Zaradi njega se je študij izplačal. Vse pohvale. Svojim nastopom mi je ukradel srce takoj, ko je začel govoriti. Tako da, mislim, profesor Stare, če to nisi ti, tisti, ki to je. To sem. To sem jaz. Okay. Ampak ne zato, ker sem bil profesor, aj še kažen. En je še, ja. No, daj, povej, pa ti pa jaz. In to mogoče tudi bi lahko zelo fair. Vedno prizna, ko česa ne ve. To je res. To je pa direktna referenca na podcast, res te gremeš. Aha, no, mogoče so pa samo zamešali vajo. Ne. Pa so tebe res ocenjali. En najin gost. Podcast, res tega ne veš, kjer si bil gost tud? Pred dvema mesecima. Ne vem, kdaj bo to bo prišlo. Ja, sem bil gost. Pred kratkim. Zelo vabljen, jaz sem se zelo zabavil. Ja, fajn, zelo upam, fajn. Upam, da bo še komu drug bo smešen, da nisam men, ko sem bil. Ja, mislim, meni je. Meni je bilo ful smešen. Aj to, meni je bilo tudi. Pa ne sam smešen, mislim tako. Dobre izkušnje, ne? Ja, dobre izkušnje. Pa tudi tam sem eno študijo citiral, ker sem te zelo šokiral. Pa si res, ja. Vsak del en ve nekaj, druge del mora to ugibati, ful fajn, no? V glavnem, in en izmed najnega gostov, pred nekaj časa, je bil Matic Kokošar, ki pa je učitelj, mislim, da zgodovine, ki pa tudi komik drugače. In je znotraj tega je povedal, da kje ga na koncu reče, kje te lahko vidijo, in je zmer rekel, no, tam, pa tam, imam nastop, pa tam, pa drugače pa tudi na profesori, bi kaj. In bo sem videl rekla, kao, ej, dej pete ke, pa mu dejmo zvišati od cena, kukor je možen. In so mu začeli višati, da je prišel na ful visoko po mojo ceno. In pa se je pa nekdo najdu, kaj mene dal za profesorja noter. In to so poslušalci podcasta začeli potem pisati komentarje. Čak, a je to pol to mogoče? To je to. A ja, posla razčistila. Nekdo je dodal Sašo to Stareta kot profesorja na profesori. Ampak meni se je zdel... Koliko vam pa oceno? 4.8. To je ful. Lej to, pa sploh ni za profesor. In to je, ocen je pa... Ok, 4 ocene so, ampak, okay. Dobar, sem mislil, da je tako 500, ful bolj impresivno, ampak ne, 4 cela. Dobar, malo več poslušalcev mava, ampak očitno štirka imajo cajt to pisati. Ja, ampak komentarja je bilo pa več, no. Okay. Enkrat je predaval, dvakrat, vedel sem, da si ti to bil. Ja, to je to. Res, to je to. Moram reči, da si to. Ja, to je najnič. Sada sem to razčistila. Vse sem mi tudi naredil, ker nisem imel Wikipedia članka, pa so eni poslušalci, eni feni, podcasta so, ko sem se enkrat pritožoval, da tega nimam, so šli, pa so mi naredili Wikipedia. Ja, videl sem, da ga imaš, ja. Ja, zdaj ga imam. Ja, nujno. Jaz ljudi, če rabeš, da kaj zrihtejo. David, pa jaz smo ljudi za to. Ti sam reč. Malo me skrbi, da bi se javil za kateri. Daj, kar kol. Da me še bolj skrbi. The best. Jaz bi se sam še zahvalil, ker umetnost lenarjenja podcast, ta epizoda specifično nastaja v sodelovanju z Varuhom zdravja, Vzajemne, in da sva Sašo tam v tako krasni sobi, hvala lepa, da ne snemava v moji kleti ali pa kje, kar bi bila tudi sicer najbolj zanimiva izkušnja. Moja hčerka zadnje čase zelo kašla in je star prav, da je to, kar mava plesen v stanovanju, čeprav jaz temu ne verjam čist. A mava ta plesen? A si je pripravil? Mal je mava najbrž, ampak pucava, mislim, tako en del, ja, veš, ko se težko sčisti, ne, in pol tist, kad drgneš, se sčisti, sam pa spet rad, ne vem, lej, bomo, ampak jaz kot zdravnik vem, da od plesni težko zboliš, če si zdrav. Ok. Tako da me malo manj skrbi. Klet je pa čista, no, tako da. mi boš pokazal enkrat. Enkrat, ker bom zgubil pokrovitelja in ne bova več le, boš prišel v klet. Eno stvar, ki sem ti hotel, evo, eno raziskavo pokazati, ki ti bo moje všeč, in sicer sem jo najdel v tej knjigi, jo bom kar pokazal, to je ena knjiga, ki se imenuje 55 Life Lessons from Amino's Island, v angleščini je, no, napisana pod pseudonimom, ampak je pa, podpisani so trije psihologi slovenski, Tadeuš Ropert, Ana Lubej in Urška Drofenik. Okay. Sprav 55 nekih takih zelo kratkih, pragmatičnih, to ni leposlovje, če bi radi brali leposlovje, ampak je tako zelo kratki, pragmatični, praktični nasveti za življenje bazirani na raziskavah. To je meni ful dobar. Okay. Na zadnjih 20 strani knjige so samo študije, ki lahko pogledaš. No in tle noter je tudi eno poglavje, eno od teh 55 nasvetov je Take humor seriously. In tam pišejo o tem, kar sem se malo že tudi odprla, no, se pravi, kako to razbremeni situacija, kako to link do tega knjige bom dal tudi spodi, pa še do drugih stvari, o katerih sva govorila, no, to vedno rečem, da se kdo ne zapisuje med tem, ko bo za avto, posluša podcast in tako. Raziskava je leta 2005, oni so primerjali 20-minutno izpostavljenost
kolesarjenju na 50% frekvence, ne gremo na polni stres, gledanju smešnega videa, 20-minutnega, poslušanju glasbe pa sedenja v miru in tišini. Ne, kako to vpliva na ljudi. So imeli te neke standardizirane, ja, veš, ne vem, zdaj, ocenjevalnike, anksioznosti, nemira, stresa, spočitka, ali srčne frekvence, ali vprašalniki in tako. No in oni so dokazali, da vse te štiri stvari, se pravi kolesarjenje, aerobna aktivnost, tako vemo, da dela nižji stres, ja. Video, glasba in to mirno sedenje, statistično pomembno zmanjšalo občutke anksioznosti in pri vseh treh, razen pri mirnemu sedenju, tudi nižji negativni afekt, se pravi nižja negativna čustva. Okay. Najbolj do vseh so lepa sprememba izrazite v primeru tega gledanja smešnega posnetka. Kar je bilo meni zelo zanimivo. In avtori zaključujejo, da te akutne, takojšnje psihološke prednosti humorja so primerljive za aerobno vadbo, ker to se zelo omenja, ne? Če si žalosten, če si ne vem, karkoli, pet teč, pet to, pet na sprehod. Ja, super je to. Ampak smeh, humor, te zelo na podoben način lahko razbremeni. Ne? Jaz bi se strinjal, dobro. Ker je to dobro za moj poklic. In pa bi rad rekel, da ja, mogoče je smeh oziroma humor primerljiv za aerobno vadbo v kontekstu počutja, ne pa v kontekstu dejanskih kil. Absolutno. Tako da, očitno. Tako da, to, pej tudi lafat. A veš, pej do boje. Pej si lafat, pa si daj tak podcast, ja, kaj te nasmeji. Ja, daj si funny podcast, ali pa kakšen stand-up posluš, pa pej lafat. Ne vem, če bo to delovali. A si kdaj probu lafat, pa... Pa se smejat, ja. Kaj skup padaš. A si... Ne vem, pač dihanje, dihanje ti ne... Ne, ne gre zelo dobro po tebi. Meni je, jaz, tako kot sem rekel, po nesreči, ne, jaz sem probil. Probil si lafat, pa se smer. Ne, kaj, ti si me povabil na ta podcast, a ti res tega ne veš? A res tega ne veš, ja. In, jaz, in pa si mi napisal, dej, ker jaz prej nisem poznal tega podcasta, nisem poznal skoraj nobenega. Nisem ne nikoli. Panike. In pol... In potem sem si mi napisal, dej vsaj poglej, mislim, ne vsaj, dej poglej kakšno epizodo, ja. Da boš vedel, pač ta vsaj naš... kako gre, ne, ja, ko imaš specifično zaporedje, jaz sem rekel, valjda, in potem sem šel fitness, ne, in jaz tako, ono, fitness, dober, si bom dal en podcast, da bom jaz vidim, ne, in jaz začnem neki laufat ali dvigati teži ali neki, in si dam še tisto epizodo, ki je bil pa, libacija je bila, to se tako spomnim. Niko. Ja. Niko zagode. Ja, in libacija je bilo geslo in jaz začnem kao trenirati, jaz sem nisem mogel, jaz sem se vsedil, to je bilo toliko smešen, ne vem, če so vse epizode toliko smešne, ampak če boste rekel, probaj bi ta tvoj podcast od Sašota poslušati, pa recimo, da ste naše tri, ne, moje epizode s Sašotom že poslušali, libacija je the one to go, res dobro, no, in sem ugotoval takrat, da ne morem res trenirati, pa to poslušati skrati. Zdaj se čudem gledajo, veš. Ja, to dvigneš ja. V tež. So tako, kdo je ta človek? Ampak ti ta, ne dam oči. Mogo bi jih stajmirati, na. Ja. Se kar psihopat. Ja, se to, ja. Še huj bi zgleda. Tako da, mogoče je to, kar si rekel, zelo dobro na svet, življenje. Ja. Tudi trenirati, ampak ni treba vedno mogoče sočasno. Skupi, ja. Mogoče ne rabeš vsega skupi delati. Zdaj si cajt za eno stvar posebej. Smo našli en prostor, kamor humor ne spada tako nujno. Ne? Mogoče, ja. Fitness, recimo. Pa med, ja, v fitness absolutno ne. Pa med, med, takrat tudi ni primeren humor, mogoče. Aha. Verjetno. Mogoče res. Mislim, kad si dal toliko časa skupi, kakšna šala. Nisem še probal. Je probil en enkrat tako, ej, a si slišala tega? Ta vic o Gorenci. Ja, še tako, Ne, zdaj tega ne. Ne, ja. Humor ne spada povsod. Ja. Ampak, veš kaj, spada pa kdaj, mislim, to, kot sem se rekla prej, te situacije, ki ne bi takoj rekel, da je primerno, mislim, spada. Spada je taka beseda. Ampak, recimo, en primer, jaz sem eno anekdoto sem prebral v Winstonu Churchillu, ki mi je bila zelo ljuba. Ne vem, če je res, to je anekdota v eni knjigi o njemu in se špekulirajo te, bom rekel, akademiki anekdot, če je to res ali ne. Ampak da mu je v članica parlamenta Nancy Astor mu je enkrat rekla med neko to zelo hitet debato, ne, oni so imeli, sicer on je bil tak, ne, on se je kregel in to in mu je rekla, če bi bili vi moj mož, bi vam dala strup v čaj. Ja. In on je rekel, če bi bila vi moja žena, bi ga spil. Bi ga spil, ja. tako da, jaz meni se zdi to taka zgodba, ki bi verjel morda, mogoče, da je lahko njegova. Ja, ampak, ja. Ampak, a veš, tudi v parlamentu v sredi druge svetovne vojne, kjer se največ pogovarja o zelo resnih zadevah in rešuje svet, je kakšna taka šala pa. Ja, absolutno. Se je mogla, lej, se so toliko stresa, toliko enih stvari, ne mora se ne zafrkavati iz tega. Ja, valjda. Pismo. A imaš ti kakšne, zdaj za star ta podcast prijeven,
malo kasneje, zdaj snimamo en mesec prej približno, a ne, se pravi septembra. A septembra bo? Prva sobota septembra je danes, če to poslušate live. Hey. In kakšne imaš, kakšne velike plane za naprej, me zanima. Za pa ne reč, v avgustu bom imel, ker to, ja, ker to, je, to že je že mim. Ja. Kakšne plane? Pa noč, zdajle, jesen se začne Slovenija ima talent. Točno. Lahko gledate to, fajn sezona je. Nekaj smo že posneli, ene par, poj, polovica sezone je tako živo. Pero pa jaz sva spet v voditeljskih vlogah, tako da gledajte, Slovenija ima talent, full fajn bo. Drugač pa stand-up se bo dogajal po Sloveniji, ne vem, tam, kam vidite, pridite pogledat. To je dejansko v tej knjigi, ki sem jo pokazal, tudi, ko rečejo, ena od stvari, ki lahko narediš zase, kup si stand-up tiket. Tako, to je, se mi zdi dober nasvet. Jaz sem bil na zelo malo stand-upih, v enem sem šel v Los Angelesu, kjer smo bili. Sem rekel, Hollywood, ne, let's ja, go. Ja, valjda. In sem si mislil, da to bo nek Hollywood, to bo fancy, ampak to šli smo v neko, res, ko neko zanikrno ulico, ja. Dol, v klet, ampak vsi so nas tja poslali, so tako, da moš iti tja, tam je the real deal, ne. Ja, ja, ja. Eš, ni to neka ogromna dvorana, zlata, una, ne. Ne, to je drugo. Ampak to je bilo tako dobro. Neki stoli neudobni, postavili so jih tam improvizirano, 4 so bili ali 5 tipov se je zamenjali, jaz sem se tako smejal. Res, dobro, the best, ja. Ja, ja. Veš, v Sloveniji pa, ne vem, a ne ujamem tega, ali ne spremljam, kje so to najlažje spremlja? Da ne aktivno, mislim. Če aktivno v Ljubljani žeš. Včas je bilo lažje, kaj je bila desetka še v Ljubljani. No? Zdaj pa, ne vem, mogoče najlažje del je tako, da followaš kakšnim komikom. Tem komikom, ki pa, bom, to, ja. No, te bom pelil v enkrat. No, dej, no, te bom napisal. Pa. Ja, drugač, ni pa neke full centralne, da bi rekel. Nek pač, central hub. Ja, to ni, no. Je pa tako, pogledaš, do ti je cool, malo pogledaš, malo pofollowaš, itak si objavljamo, kdaj imamo nastope, pa priti pogledat. No. Mene moraš prijeti pogledat enkrat. Ja, ne, ja. To, kaj že pogovarjam. Jem pa enkrat zbolil, pa bom prišel k tebi na infekcijsko. Pač se drug druga na šihtu obiščeva. Se podpreva svojo stroko, ne. Ja, kva, kva drug... nek pokvaren mes pojem, ali kva moram pri... No, probaš uno torto med spanjem. Nekaj dihati pa. Nekaj bom, no. Nekaj bom naredil, da bom ogrozil svoje življenje. In pa prijem k tebi na šiht, ti pa se prijeti malo sprotiti. Meni se zdi, da jaz levi delež v tem prijateljstvu. Sem nek... Ja, mislim, da boš ti. Prevzel. Moje tudi, ja. Ja, tako da ti bom povedal, temperalno stand-up. Vi pa tudi prijete, ful je fajn. Tudi mogoče, če ni vsak komik za vas, kar ziharni, ziharni, ja. En zihar bo, no. Tako da malo pogledajte. Komedija v Sloveniji se razvija in mislim, in da se prav je naprej. Tako, se mi zdi. Ja, mislim, da jo rabimo vsi. Ja, absolutno. Mislim, jaz smo za Američani, ne. Se to moramo vedeti. Da. Tam v Ameriki to so idealni pogoji za stand-up delati. Ja. Ti imaš... to, če se zaprkavaš iz sebe rad, ja, mogoče je tam položeno v zibelko. Tako, ja. Pa tudi tako je, da recimo več nastopov, ko imaš, da lahko brusaš svoj material, boljši si. Ja, in... V Sloveniji imamo omejeno to, koliko lahko jaz naredim nastopov, prej je večina ljudi že to slišala, videla. Ja. Ja, tam imaš pa lahko po 3-4 nastope na noč, tam v New Yorku. Sledi me, ne parim tem komikom, ki grejo z enega na drug, na tret, na četrt nastop in lahko cel let delajo in ti na konc leta imaš tog nastopov, kakor sem jih jaz, veš, 3 letih nabro, ali pa 4. Ja, razumem. Sam zaradi tega, ker je toliko teh lokalov, toliko teh placov, vsega tega, ne. Tako da, ja, ampak raste, mole, in pridite nas gledati. The best. Dej, veš kaj te prosim, a bi še ti kakšno knjigo priporočil? A mora biti ful pomenljiva, tako pa nekaj, ja, to vam bo izboljšalo življenje, ali ena knjiga, v kateri si uživo. Iz katerakoli razloga. Lahko ti izboljša življenje, lahko si se sam sprostil, lahko je bila smešna, lahko si se zjokil, karkoli, kar ti tako pade v misl. Jesus Christ. Až zakaj ne maram teh? Zato kaj ful imam knjig, ki so mi kul. Povej 3 zaradi mene. Lahko tudi daš v top 3. Jaz ful uživam v enih knjigah, jaz imam furat občasno kakšen fantasy. O, ja. Všeč mi je kakšen svet, ki ni naš. Zelo razumem. Ker je pobeg od realnosti, valjda, ne. Tako da sem zelo užival v eni seriji knjig, ki sicer se dogaja v alternativnem, kar našem svetu, sem pač so neki magic pa to. Dresden Files, full dog. Aha, da poznam. Ne poznaš? Ne. Da je tako urban fantasy. A ti si tudi fantasy? Ja. Brandon Sanderson je meni recimo vrhunski. Okay, no, cool, George cool. Martin. Jaz nisem toliko za Martina, ki mi je preveč političen, ampak Sanderson mi je cool. Sanderson. Mistborn. Ja. Čeprav, Mistborn je bil meni meh,
Pa pa sem bral uno novelo, ki se dogaja kao na njihovem divjem zahodu, pa mi je bila ful dobra, pa pa je druga trilogija, ki se tudi krat dogaja, ki pa še nisem bral. In mi je bilo, tis mi je bilo ful nadgradnja, ne vem, Mizmor mi je bilo pa ok. Res, meni je bil pa odličen Mizmor. Mogoče je bil prepočasen za mene, ne vem, ali pa ne vem. Kaj pa vem, je pa res, da sem ga dolg časa nazaj bral, mogoče ga zdaj z odraslimi možgani moram, ne vem. Drugač, ja, Dresden Files, zelo lahkotno branje je to, zelo tako, to je tako, on je detektiv slash wizard, ki rešuje primer, tako, to je tako, kot da bereš film noir, tako, kot da je film noir, dobro. On rešuje en problem, en primer, femme fatale, vse te pravila filma noir so, samo da je fantasy svet. Noro dobro je, no. To mislim, meni je to ful dobro, ker sem, mi je cool, malo ta mešanje žanrov pa to. Drugač pa, kaj jaz vem, moj kolega je napisal knjigo Smrdljivc, odlična knjiga za mlajše bralce. Taka, taka whodunit zadeva, na osnovni šoli se dogaja. A ja, wow. Vrgu groznega Smrdljivca in ugotoviti morajo kdo. Oh, wow. Ful, tako da Rok Bohinc Smrdljivc. Malo reklame naredimo, pa kva še, kjer ga bi še lahko ti dal? Pa zdaj le berem trenutno biografijo Norma McDonalda, oziroma njegovo fake biografijo, ker model je naredil. Norm Macdonald je fantastičen komik, ki je žal tudi že premenil, in je napisal fake biografijo svojo. Okay. Nekaj let pred ni umrl, je pač napisal, je rekel so mi, da namo ti full cash za biografijo, pa sem si jo zmislil. Okay, to se tu sliš, da ni vedel. Ja, je full over, tako da pogledaj si to, Norm Macdonald. Ej, hvala ti za te predloge. Ja. Hvala ti res, lej, zdaj smo mal več kot eno uro se pogovarjava. Pa se boš zrežal uno kihanje ven, pa se bo malo manj na konc. Hvala za povabilo. Ne, res. Upam, da sem ti dal, mislim, upam, da bo nekdo, kaj navajen poslušati dohtarje, pa Nika Škrlenca. Da bo rekel, dobro, se stare, ni bil toliko slab. Ampak zato sem tebe tudi povabil, Sašo, ker sem vedel, da bo smešen mene, ker malo boli že po mojo odsmejanja. In mi je bil pogovor, da ima prijeten, obenem sem pa vedel, da ne bo samo trivialno, da ne bo sam nekaj joke, ampak da bom lahko tudi dobil nek... Ja, lej. A si izvedel kaj? Ja, in tudi ta pogovor, a veš, o teh nijansah humorja v povezavi tudi z nekim malo temnejšimi platmi življenja in to je zelo, se mi zdi, povedan in je važno, ja, ne, da sporočimo v svet. Tako da, the best, mislim, da boš mogel še kdaj prijeti nazaj. No. Ej, z veseljem. Kadarkoli. Pa upam, da tle, kot sem rekel. Ja, ne, ja, tukaj. Super, ali pa v tvoji kleti. Ja, ne, ale, jaz prijem tudi v klet. Jaz prijem kamarkoli. To je dobro vedeti. Sašo Strepika.com, kamarkoli, pridem, me lahko najamete. Ne, kul je, kul je. Ok, super, super. The best. Mi je veselje, da se bilo pogovarjal s tabo. Doktor Stare se poslavlja. A veš, da mislila, da sem res sorodil z Andrejem Stretom? Ja, ampak nisem, ne. Pač, ampak fukva na najbolj čudne načine me sprašuje. Enkrat je en prišel pa rekel, hej, a si sorodil s kakšenim Stretom? Sem veš, kaj se ne pari mi, ja. Samo ne pa zunim, kaj ti misliš. Kaj pa res dobro. Ej, jaz ti skašem zapanče, če mene pa zapanče tako četrti najpogostejši prenik, se mi zdi v Sloveniji in mene potem kakšen bolnik, tako jaz pa vašega očeta poznam, pa jaz tako, res, ja, tam je, ne vem, stesal mi je novo mizo, pa jaz tako, ne, to po moje ni, to ne vem, če si zadevno, razen če... Razen če ima nek skriven life, fotar. Ja, še umetnik, mora se nekako preživljati. Ja, sem zraven malo še mizo delal. Ok, hvala Sašo, hvala vsem poslušalcem, se vidimo naslednjič in imejte krasen preostanek dneva. Živite, čau.